Ljudje so v javnosti nagrajeni za tisto, kar leta delajo skrito očem. Življenje je lahko lepo, vendar do tja ni bližnic. Podobe uživanja na družbenem omrežju, potovanja po svetu, nepozabna doživetja. Do sem vodijo leta trdega dela in odrekanja. Uro za uro, dan za dnem, noč za nočjo, leto za letom. Treba je vztrajati. Kljub vsemu trudu vsak slej ko prej pade, razočara. Vendar ni bistvo v tem, kolikokrat padeš. Pomembno je, kolikokrat vstaneš in greš naprej. Kakšne pa so tvoje sanje? Tvegaj, prevzemi odgovornost, vztrajaj. Čeprav pot vodi skozi nepričakovane situacije, vztrajaj vsak dan. Takrat se bo zgodilo. Vztrajanje je potovanje, ki me dela močnejšega. Zato vztrajam.